Ostaja pri 27-22. Kavtičnik, Bezjak. Bezjak, lepo Bezjak, 27-23. Zdaj Slovenija zaostaja za 4, v polčasu je zaostajala za 5. Še je čas, vendar treba bo nekako zaustaviti te počasne napade hrvaške reprezentance. Zdaj je minuta odmora na zahtevo hrvaškega selektorja Babiča. Z minus 7 na minus 4, to je znak za raho preplah v hrvaški reprezentanci. Ja, sigurno, Hrvati so v tem drugem polčasu poskušali igrati malce umirjeno, predvsem v napadu, na nek način tudi varčevali z močmi. Tukaj smo šli malce na roko z slabo obrambo, ampak videli smo, če z hitrim prenosom žoge na drugo stran in pa z dolgim napadom, da jih probamo izmučiti, se pojavi priložnost, predvsem na črti, kar smo to dobro izkoriščali. V obrambi pa moramo odigrati agresivno. Sigurno bo prišla ta nervoza, časa imamo in fantje znajo igrati, to so pokazali in samo čakamo, kdaj bo teh 5 minut. ...27-23 vodstvo Hrvatov, še 10 minut in 42 sekund je do konca tekme za tretje mesto. Ja, zdaj je Babic vrnil igro Dunjaka, brez njega preprosto Hrvaška ni tisto, kar od nje pričakujejo navijači. Štrlek, Mamić, Tuvnjak, Šebetič, Horvat, krožni napadalec je Kontrec, na levem krilu pa Štrlek, v vratih je Stevanović. Šebetič, Mamić, Horvat, prekršek Cingesarja, klubska tovariša iz zagrebškega prvoligaša. Tuvnjak, prekršek Gabra. Ja, Hrvati bodo igrali zagotovo na dolge napade, dvignjeni roki Špancev. Mamić, Tuvnjak in brani Lesjak, vendar lovi Dubnjak, nov napad za Hrvate. Naša obramba zelo agresivna, zelo gibčna. Vidimo, da tudi branimo zelo visoko, kajti imajo res strelce iz razdalje. In tukaj se igra, se prebuja, to je pozitivno. Dubnjak, Mamić, Dubnjak, daj se treba obraniti. Mamić, Šebetič podaja proti Kontrecu, pa nekdo je izključen iz slovenske reprezentance, ali Mačkovšek, ali morda Kavtičnik, ki je tam padel. Ne, Mačkovšek bo počival 2 minuti. Takole Šebetič, pa Kontrec. A Mačkovšek je držal Kontreca. Hrvati v napadu, torej z igralcem več. Ja, to je in ni izključitev, vsekakor prekršek. No, napad za Hrvate, spet bodo Hrvati poskušali pridobiti nekaj pri času. Dubnjak, Cindrič, tam upravno Bezjak, zadetek Cindriča. 28-23, 5 golov prednosti Hrvatov. Na momente pokažemo dobro agresivno igro, potem naredimo takšno napako. Tukaj Marko ni bil dovolj skoncentriran, z igralcem manj nikako ne sme zapuščiti svoje pozicije in dovoliti nasprotniku. V igri Grebenc, naši brez vratarja, zdaj je treba tvegati. Bezjak, Cingesar je zadeval. 28-24. Ja, 4 goli so v recimo 8 minutah ulovljivi, vendar pod pogojem, da res naši upravijo dobro naloge. Zdaj spet napaka v obrambi, preveč prostora za Horvata. 29-24, 5 golov prednosti Hrvatov. Napada Kavtičnik. Grebenc, Bezjak.
kaotični. Ja, v tem drugem polčasu tudi pogrešamo obrambe naših vratarjev, samo dve. In sigurno je to tudi eden izmed razlogov, da Hrvati dosegajo te zadetke. No, napad za slovensko reprezentanco. Naši bodo začeli z 9 metrov. Selektor Vujović, ki danes 41. vodi slovensko reprezentanco. 22 zmag, 13 porazov je njegov izkupiček. Pa seveda 13. mesto na evropskem prvenstvu, 6. mesto na olimpijskih igrah in najmanj 4. mesto na svetovnem prvenstvu v Franciji. Kaotični. Bezjak. Ta prekršek sedemmetrovko. Marko je dobil udarec v obraz. 7 metrov in mislim, da se bo videlo. Poglejmo. To je čiste 2 minute in gojen disti. Sedmih metrov Blašjanc. Na nocojšnji tekmi še brez zadetka, 100%, ko gre za strele sedmih metrov. Zadev je Janc. 29 proti 25. 7 minut in 13 sekund je do konca tekme. Zdaj samo opazujem Vujovića, kdaj bo zaukazal bolj agresivno obrambo. Šebetič, Cindrič. Na Hrvati s takimi podajami pridobivajo na času. Cindrič, Šebetič. Šebetič, zaustavil ga je Mačkovšek. Ura je zaustavljena, 6 minut in 40 sekund je do konca srečanja. No, če bi naši uspeli tja do 60 minute priti do izenačenja, potem bi bil na vrsti podaljšek 2x5, če ne bi bilo zmagovalko še 2x5 in če še tudi takrat ne bi videli, kdo ima bron, bi spremljali strele sedmih metrov. Zapravljen napad Hrvatov, žoga za Slovenijo. Janc, kaotičnik, zdaj velja pohiteti. Lepo je zadel Grebelc. 29 proti 26. Na tleh je kaotičnik, upam, da je vse v redu s slovenskim kapetanom, tam je Žan Ranc, ki mu pomaga. Ja, zdaj počasi voda teče v grlo Hrvatom. 29-26 je izid. Še je čas za preobrat, še je čas za slovensko reprezentanco. 2 minute končnice tekme za tretje mesto bi morale biti v slovensko korist. Veliko smo govorili o utrujenosti Hrvatov, pa o dveh prostih mest Slovenije. Kaotičnik na klop s pomočjo fizioterapeuta, namesto njega v igro Dolenec. Očitno je dobil kaotičnik močan udarec. Napad Hrvatov. Spet bomo najbrž videli, kot pravimo, slow motion napad. Šebetič, Dugnjak, Cindrič. Dugnjak, Šebetič, Kontrec, Cindrič, Šebetič, Dugnjak. Kontrec se tam bori, pa ne bo šlo. Tam so kar trije naši, Mačkovšek, Gaber in Dolenec. Dugnjak, Cindrič. Dvig roke, ne. Šebetič. Dugnjak, dolg napad, pa še koraki. Obramba Lesjaka, golovi žogo. Prestop, prestop žoga za Slovenijo. Lesjak, Bezjak hitil proti napad. Cingesar, Cingesar in izid je 29 proti 27. Zdaj naši zaostajajo za 2, zaostajali so za 8. Še je čas za popoln preobrat. Na tanko 5 minut je do konca te tekme. Očitno smo pred dramatičnim zaključkom obračuna za bronasto medaljo.